Na mojem kanalu sem preveril že kar nekaj gaming slušalk in vse so bile v srednjem visokem cenovnem rangu, od 90 pa tja do 200 evrov. Ampak kaj se dogaja tam spodaj, na dnu, tam pri okrog 20 evrov? Ponavadi mi, ki se držimo načela, nisem tako bogat, da bi kupoval poceni, tega segmenta niti ne povohamo, ker si mislimo, za 20 evrov pa že ne more biti dobro. Ampak kot se je že izkazalo pri Bluetooth slušalkah za 13 evrov iz Eurospina, ta video najdete spodaj v opisu, mogoče pa le ni vse za v smeti. Ampak zato sem pa jaz tukaj, da preverim, če je zadeva ok in vam s tem prišparam kak evro in glavobol. Tako se zadnjič sprehajam po Lidlu in na policah vidim Silvercrest gaming slušalke, znižene iz 22 evrov na 14. Pa sem si rekel, ajde, pa da vidimo, če so za kaj. V škatli poleg naušnikov dobi samo papirnato plahto z navodili, katere valjda ne rabimo. V računalnikih vklopamo preko USB priključka, služke zazna takoj, brez težav in gonilnikov. Kabel je pleten oziroma braided dolžine 2,2 metra, kar je dovolj tudi, če imate kišto pod mizo. Sama izdelava slušalk ni švoh, je sicer tista glossy plastika, ampak ne škripajo in nimaš občutka, da se bodo zlomile takoj, ko jih grdo pogledaš. Pence na služkah so mehke in udobne, dovolj velike, da gredo okrog mojih ušes in ne pritiskajo nanje, zato so kar udobne za daljše igralne seanse. Podloga na vrhu je mehka, umetno usnje seveda in služi svojemu namenu. Slušalke nimajo RGB osvetlitve, ampak samo belo osvetljen logotip, katerega lahko ugasneš s stikalom, kar je super, ker se LED lučka ne izklopi, ko ugasneš računalnik. Kak zvok pa proizvedejo ti 50 mm zvočniki, ki so vgrajeni v slušalke? Zdaj, tukaj moramo biti malce prizemljeni. Primerjati slušalke proti mojem Beyerdynamics D770 Pro, ki so studijske slušalke, je nerealno in ni fair. Zato je ta del subjektiven in če kupaš slušalke za 14 ali 20 evrov, se seveda zavedaš, da ne dobiš top zvoka. Ampak, ali je vsaj soliden? Je. Basa je kar precej, srednji so malce zadušeni, visoki pa so lik, da so nekje v ozadju. Pač občutek je, kot da bi dal kako deknoč zvočnik. Ampak to se da delno rešiti z EQ in takrat postane zvok ok. Seveda uporabimo brezplačni program SteelSeries Sonar, s katerim urejamo nastavitve. Tako da za pogledati kak YouTube video, občasno kak film, so čisto ok. Ampak to so gaming slušalke, mi bomo igrali z njimi in ne bomo poslušali simfonije in akustične koncerte, ne? Tako je, za igranje so čisto ok. Zvočna slika oziroma pozicioniranje sovražnikov je dobra, lahko bi rekel, da celo malce boljša od SteelSeries Nova 3, katere so moje privzete igralne slušalke. Na škatli se hvalijo z 7.1 oznako, a to moraš posebej vklopiti s pritiskom na gumb in ta v igri dejansko pripomore k boljši igralni izkušnji. Ni pa za poslušanje glasbe, tako da takrat je treba to izklopiti. Na slušalkah ima še kolešček, s katerim uravnavaš glasnost zvoka. Mikrofon ima gibljivo konico in ko je v raztegnjeni poziciji, je prižgan, a ko ga skriješ oziroma flipneš v slušalke, se deaktivira. In tu te slušalke najbolj presenetijo. Zvok mikrofona je odličen. Boljši od 3-krat dražjih SteelSeries slušalk, katere uporabljam. Sicer pričakovati kak noise reduction je utopično, ampak s sonarjem se tudi to uredi. Ko vklopimo sonar, je razlika očitna. Tipkanje v ozadju se skoraj nič ne sliši, prav tako šumenje mojega računalnika in ventilatorja v ozadju. A sem že povedal, da je SteelSeries Sonar odličen brezplačen skupek kode? No, zdaj veste. Imajo pa ti naušniki eno veliko hibo in to je velikost. Velike so. Tako velike, da pašejo na mojo glavo, brez da bi jih raztezal. Tako da so primerne za buče moje velikosti ali večje. Zato po mojem niso primerne za otroke, ampak za nas bučmane. Kar je škoda, ker najverjetnejši kupci teh slušalk so babice in dedki, ki bi radi svojim vnučkom kupili slušalke za igrice igrati. Teža sicer ne bo problematična, saj tehtajo okrog 300 gramov, kar je 50 gramov več od mojih SteelSeries, a se vseeno pozna, ko jo primerjaš. V glavnem, za 14 evrov, pa tudi za 22, nimaste kaj faliti, če igraste po kako urco ali 2 na teden in ne bi radi zapravili 100 za gaming slušalke. Vprašanje je samo, če so še na voljo, saj jih imam že več kot mesec dni doma in vse veste, kako je s temi zadevami. Enkrat so na policah, enkrat ne.
Kakšne slušalke pa vi uporabljate v računalniku? Napišite spodaj komentar. Drugače pa hvala, ker ste z mano. Dajte stisnite en like, če vam je bil video všeč. Naročite se na moj kanal, mi pa se vidimo naslednjič. Čau.